Moje ime je Davor Špehar. Danes bom pokazal, kako narediti vse za visoko gredo. Sama visoka greda je sestavljena iz lesa, štirih delov, katere enostavno povežemo skupaj. Pod visoko gredo smo postavili betonske nosilce. Betonski nosilci pa so pomembni zato, da preprečijo propadanje visoke grede ob stiku z zemljo. Pod betonskimi nosilci vidimo filc. Filc pa je pomemben zato, ker bomo na filc položili lesne sekance. Lesne sekanci so priljubljen material za vrtne poti. Mi bomo tako pot naredili tudi okrog visoke grede. Obroba visoke grede oziroma poti visoke grede pa je iz reciklirane plastike, ki jo lahko enostavno zvijamo in tako tvorimo različne vrtne poti. Predlagam, da kar začnemo z delom. Visoka greda se obnaša kot velika posoda. Če pogledamo to visoko gredo, to tudi je. Notranjost visoke grede smo napolnili z posebnim materialom, ki poleti zadržuje vlago, hkrati pa preprečuje, da bi se visoka greda strani zaradi sonca preveč segrevala. Do katere višine polnimo visoko gredo z zemljo, je seveda odvisno od nas, ampak priporočljivo je, da je zgornji sloj zemlje tam do globine 40 cm napolnjen zemljo, kajti v tem območju se nahaja tudi največ korenin. Če želimo visoko gredo napolniti, se pravi spodnji del, lahko za to uporabimo različne materiale. Spomladi je to pogosto veliko lesa, ki nastane pri rezi sadnega drevja. Seveda, drobnejši les bo hitreje razpadel in se bo hitreje sesedel, debelejši les pa bo obstal dalj časa. Visoko gredo lahko zaščitimo spodaj tudi z mrežo proti voluharju, tako bomo preprečili temu vrtnemu škodljivcu vhod v visoko gredo. Seveda pa zdaj predlagam, da visoko gredo kar napolnimo zemljo in potem začnemo s sejanjem. Visoko gredo vedno polnimo skoraj do vrha, skoraj praktično do roba, mogoče kakšen prst, naj bo zemlja pod robom, kajti zemlja sama po sebi se bo s padavinami sesedla. Priporočam, da vedno sedimo v substrate, ki so namenjeni za sejenje vrtnin ali pa okrasnih rastlin, zato ker se ta zemlja pod padavinami in med letom ne sesede tako močno kot vrtna zemlja in tudi rastline v njej lepše uspevajo. Seveda v taki zemlji je dodanih že nekaj hranil, sam pa bom uporabil tudi gnilo v paletih, to je konjski gnoj. Ne pretiravamo, 2 kg na 10 kvadratnih metrov, na to površino praktično dodamo za dober jogurtov lonček gnojila. Vse skupaj premešamo, da pride gnojilo v območje korenin. Na ta način so rastline preskrbljene v začetku vegetacije, potem pa seveda jih dognojujemo, lahko tudi s tekočimi organskimi gnojili. V tako visoko gredo lahko zgodaj spomladi sadimo sadike solate. Med same sadike solate sejemo redkvico, na ta način z te vrtnine poberemo že praktično mesec in pol po samem sajenju. Nadaljujemo s paradižniki, lahko so to večji paradižniki, lahko tudi nizki balkonski paradižniki. Na vse zadnje v visoke grede sadimo lahko tudi sladek krompir, recimo v maju. Sadimo lahko tudi balkonske rastline, enoletnice, se pravi visoka greda nima meja, postavimo jo lahko v vrt, teraso, balkon, tako da v njeni lepoti potem uživamo celo leto. No, vse zadnje je visoka greda lahko tudi topla greda, kajti v jeseni se vse skupaj nekoliko sesede in zgodaj spomladi to površino pokrijemo steklom in si vzgajamo že prve sadike vrtnin.
Merkur. Vse urejeno.